Ni dovolj, da znaš v podjetju samo kontrolirati potek poslovanja. Razvijati in vlagati moraš v sebe, tako na duhovni, kot tudi na čustveni ravni. Da lahko postaneš boljši, kar pozitivno vpliva na razvoj zaposlenih in v njih zbudi občutke, ki pozitivno vplivajo na napredek podjetja. Življenje nas uči, da lahko le s trdim delom rastemo in dosegamo višje poslovne cilje.